Maček mori. Ko zapoje zvonček v uri, prebudi se maček mori. S taco si oči pomane, vzdigne rep in hitro vstane. Mačjo posteljo prezrači, mačjo suknjo pokrtači. In na zajtrk se odpravi, v krčmo pri veseli kravi. Tam ga čaka stalna miza in točajka muca Liza, ki prinese lonček mleka in še mačji kruh odpeka. Ob jedači poglobi se Muri v mačje časopise. Vse prebere brez razlike, tudi vejice in pike. Po tlej plača in čez cesto gre na sprehod v mačje mesto. V mačjem mestu imajo same mačje stvari in predvsem nobenega psa. Če pa se že kakšen prikaže, mora imeti nagobčnik, ker psi ne marajo nagobčnikov, ne hodijo v mačje mesto. Zato se po glavni ulici sprehajajo samo malčki in mačke. Hodijo na mačji trg, kjer pri brkatem Marku kupujejo ribe iz mačjega morja. Sredi trga stoji mačja občina, tam uraduje mačji župan, ki mu pravijo veliki maček. Kadar stopi na balkon, ga vsi mački pozdravijo. Veliki maček jim zmeraj sporoči kakšno prijetno novico. Včasih jim reče, v nedeljo popoldne bo v mačjem parku velika tombola. Glavni dobitek je maček v žaklju. Ali pa pravi, danes ob 3 bodo v velikem drevoredu mišje motorne dirke. Občinstvo prosimo, naj ne poje tekmovalcev. Tako so dnevi v mačjem mestu zelo veseli in čisto po mačjem okusu. Maček Muri stanuje v vrtni ulici, v stari hiši na robu veselega mesta. Zdaj ga ni doma, ker koraka po glavni ulici proti mačjemu trgu. Hotel je kupiti ribe, vendar si je premislil in bo raje kosil v gostilni pri Črnem mačku. Da mu ne bo dolgčas, je sklenil, da bo na kosilo povabil prijateljico Muco Maco. Ker stanuje Maca na drugem koncu mesta in mora Muri telefonirati. Muca Maca je zaspanka, prava mačja parižanka. Spala bi, če bi se dalo, do večerje in še malo. V svoji mali mači hiši nič ne vidi, nič ne sliši, dokler telefonski zvonci je ne vržejo po konci. Najprej kličejo veliki in učeni maček Miki. Vprašajo, kako je s tabo. Maca reče, hvala, slabo. Komaj odloži slušalko, oglasi se Muc mijavko. Govori in sploh ne neha, Maca zraven glasno zeha. In že kliče krasni Pepe, ki frizira mačje repe, in za njim veliki Čombe, ki nastavlja pasje bombe. In za njim brkati Marko, ki prevaža ribjo barko, in še stari Rigoleto, ki prodaja mišjo dreto. Malo po 10 uri oglasi se maček Muri, Maca spreme povabilo, z njim odšla bo na kosilo. Ker je imel do kosila še 2 uri časa, se je šel Muri sprehajati na glavno ulico. Hodil je malo po levi in malo po desni strani, ter tu in tam pogledal kakšno izložbo. V slastičarni Mači jeziki je videl 4 nadstropne torte. Ker pa ni spadal med sladkosnede Muce, je šel kar naprej. V čevljarski delavnici pri obutem mačku so stali v izložbi najnovejši škornji. Hotel jih je pomeriti, vendar niso imeli njegove številke. V draguljarni mačkine solze je videl ogrlico iz pravih mačjih biserov.
Bila je tako lepa in tako draga, da se je vsaka mačka pred izložbo razjokala. Ustavil se je pred knjigarno, kjer je bila razstavljena debela in pisana mačja kuharska knjiga. Napisal jo je lepi Žane, glavni kuhar v gostilni pri Črnem mačku. Muri se ob misli na današnje kosilo kar naprej obliznil. Medtem sta policaja Mucel in Macel po drugi strani ceste peljala v zapor velikega Čombeja. Ko sta ga prijela, je imel pri sebi 4 pasje bombice in je hotel oropati banko. Muri je šel naprej in je skozi okno brivnice pri obritem Mucu zagledal župana velikega mačka, ki mu je krasni Pepe prav tedaj česal brke in kodral rep. Potem je prišel do velike hiše, na kateri je bil napis Mačja šola. Pred vrati je stal hišnik Maca Fuzel, v šoli pa so učenci peli Mačjo preštevanko. Ena mačka, 4 miši, gluha koza, nič ne sliši. 4 mačke, 1 miš, gluha koza, ti loviš. Ena mačka je vesela, 1 miš pa škodo dela. Ena koza pa ima sredi glave 2 roga. Ene mačke ni pri hiši, plešejo vesele miši. Koza sede na balkon in igra na bombardon. Eni mački dajmo v suknjo, eno miš zaprimo v luknjo. Eno kozo dajmo spat v mlečno beli kozi grad. Ena mlačka vleče dreto. 4 so šle po svetu. Zjutraj pride bela miš, gluha koza, ti loviš. Medtem se je Muca Maca napravila in se malo pred 12. z mačjim avtobusom odpeljala v mesto. Potnikov je bilo malo. Razen nje so se peljali še upokojeni mači Brivec Figaro, učenka glasbene šole Pika s harmoniko ter kuharica Mija in sobarica Maja, ki sta delali v mačjem hotelu v popoldanskem času. Seveda sta bila v avtobusu tudi mači šofer in mači sprevodnik. Ko so se peljali skozi veliki drevored, se je nad avtobusom nekaj zabliskalo in potem zropotalo po strehi. Joj, je vsa iz sebe rekla učenka Pika. To je bil gotovo leteči krožnik. Šofer je ustavil avtobus in stopil na cesto. Tako je videl, da na streho ni priletel leteči krožnik, ampak leteči maček Felix, ki je med plezanjem po drevju stopil na napačno vejo in padel na avtobus. Šofer je bil ves pasi in je takoj poklical mačjo policijo. Mačka Felixa so zaradi oviranja prometa in nedovoljenega lova na ptiče odpeljali na policijsko postajo. Za kazen je moral plačati 5 mačjih tolarjev. Avtobus je medtem odpeljal naprej in se ustavil na mačjem trgu. Tam je Maco že čakal Muri in odšla sta v gostilno pri Črnem mačku. Sedla sta za mizo na senčnem vrtu in natakar jima je prinesel jedilnik. Na jedilnem listu zbrana je najboljša mačja hrana, bela smetanova juha, smok izribanega kruha, mačji žganci, mačja šara, mačji golaš in obara. A za lačne mačje strice so na voljo krvavice. Glavni kuhar maček Žane praži jetra in možgane. Peče ribe, kuha rake, fine zrezke in omake. Tu je mleko, tu je kava, tu je sir in zelenjava. Tu je mačji grah v rižoti, mačje torte in kompoti.
in za sladkosne desinke pa tudi mačje palačinke. Mori naroči za maco od smoke in pečeno raco, zase pa kokošjo juho in govedino s prekuho. Pod zeleno senčno spreko pijeta ledeno mleko in od fine hrane sita mačjim šalam se smejita in tako na vse strani hitro mači čas beži. Po kosilu je šla maca obiskat prijateljico Mico. Maček Jumbo, Micin mož, je bil na službenem potovanju v Tigraniji in tako sta Mica in Maca lahko nemoteno klepetali o mačjih prijateljicah, o mači modi in mačjih otrocih. Mica je imela dva otroka, Mikija in Miko. Miki je hodil v tretji razred, Mika pa v prvega. Oba sta bila pridna učenca. Mica je bila na njo zelo ponosna. Ko je prišla Maca, sta ravno končala domače naloge in sta se šla igrat. Miki je delal prevale, Mika pa je lovila svoj rep. Potem sta igrala karte in nato sta se skrivala. Mika je zlezla v omaro in Miki je ni mogel najti. Bil je jezen, a ne preveč. Mica je rekla otrokoma, naj povesta teti Maci kakšno pesmico. Mika je bila takoj zato, priklonila se je in rekla: ja sem mala muca Mika, ko bom zrasla, bom velika. Maca jo je pohvalila, Miki pa je rekel, da ne zna nobene pesmice. Po dolgem micinem pregovarjanju pa se je le ene spomnil, rekel je: sosedjaka pita polhe, mi imamo v hiši bolhe. Maca se je zasmejala, Mica pa je zavpila: joj, kje si pa to pobral? Pri hišniku macafuzlju, se je zacvilila Mika. Tožljivka, je rekla Miki in ji pokazal jezik. Mir, je rekla Mica, zdaj bosta hitro pojedla in potem še hitreje zaspala. Mucka sta obogala. Popila sta mleko in zlezla v posteli. Mikina postelja je bila roza, Mikijeva pa modra. Mica in Maca sta ima zapeli mačjo uspavanko. Muce bele, muce črne, muce zlate in srebrne. Več ne smejo klepetati, morajo takoj zaspati. Zlato sonce gre za morje, bele sanje čez obzorje. Sanje so velika skleda, pol iz mleka, pol iz meda. Ko jim sanje zadišijo, bele muce brž zaspijo. In za njimi tudi črne in še zlate in srebrne. Mucki so se zapodili in so strašen gol zabili. Medtem ko je bila Maca pri Mici, je sedel Muri s prijateljem Mavom na mačjem štadionu. Danes je bila velika tekma, igrala sta nogometna kluba Mačkon in Mucek. Mačkoni so bili iz sosednjega mesta, Mucki pa domačini. Zato so gledalci navijali za Mucke. Kričali so: živeli Mucki, fuj Mačkoni! Ampak Mačkoni so se kljub temu ves prvi polčas dobro držali. Šele v drugem polčasu so prejeli prvi gol. Gledalci so bili navdušeni nad domačimi igralci in so zapeli. Mucki so se zapodili in so strašen gol zabili. Potem je bila gneča pred vrati Muckov in nekaj igralcev je obležalo na tleh. Sodnik Mačković je dosodil 11 metrovko. Navijači so žvižgali. Najbolj se je razkačil veliki Čombe.
Malo je manjkalo, da ni skočil na igrišče. Zakričal je: "Sodnik je bik!" Čombe bi pravzaprav moral biti v zaporu, a policaja Mucel in Macel sta si hotela ogledati tekmo in sta ga vzela s seboj. Vse je utihnilo. Srednji napadalec mačkonov se je silovito zagnal in streljal, a vratar Muckov je žogo ujel. Ves štadion je hrumel od veselja. Mal pa je objel Murija in rekel, da ga bo povabil na veliko mleko. Zdaj so se Mucki še bolj zapodili in so zabili še 3 gole. Tako so zmagali s 4-0. Gledalci so mahali zastavami. Domača godba je zaigrala nogometno koračnico in najbolj vneti navijači so peli: "NK Mucek, kar takole vam zabuje 4 gole. Nekaj časa je pel tudi Mal, potem pa je postal žejen in z Murjem sta odšla na veliko mleko. Tako so se Murjev dan v mačjem mestu počasi končuje. Njegovi prijatelji so se razšli na različne kraje. Maca gleda mačjo televizijo, hišnik Maca Fuzel pripoveduje otrokom pravljice o levih, Mal je šel na noči lov, policaja Mucel in Macel pa Ščombe v zaporu igrata karte. Tako se vsi prijetno zabavajo." Muri koraka proti vrtni ulici in premišljuje. Kaj bo danes zapisal mačjo knjigo? Muri je namreč pisatelj in župan mu je naložil, da mora popisati vse pomembne dogodke, ki se zgodijo v mačjem mestu. Tako je že leta, večer za večerom. Ko zaspijo stare hiše, Muri mačjo knjigo piše. Staco si podpira glavo, pije močno mačjo kavo in šele ob polnoči zadnjo piko naredi. Pod srebrno rimsko cesto spi že celo mačje mesto in ob tej zaspani uri v posteljo gre tudi Muri. Še budilko si navije in čez glavo se pokrije in potem do jutra spi, ko ga zvonček prebudi. Konec.